Ničenje otrok, gre za, kot bi rekel, gre za to, da jih ne rabimo več. Dobesedno smo jih zaprli, umaknili iz sveta, umaknili v neko zasebnost, ki bi ga ne briga. So. Ne. Mi dva tudi ne. No, torej reči so. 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 Ne, pa mislim, da... Ali jih govori naša vlada, ker ni naša. Tako, kot leta 41 je naša. Veš, to pa zdaj ti... To so pa izdajalci, veš, oni izdajajo. A veš, del telesa so tudi turi, ne, kurja očesa, a veš, ne, žal, ne, in prav se me zdi, veš, tis, ne, ki so me vprašali, enkrat, kaj pa domovina, ne, pa sem jaz rekel, domovina, ne, bende, sem rekel, veste, to je pojem, ki je tako blizu vojni. Sam težava je tega, čim rečemo so, pa mi nismo. Mi pač moramo participirati, da tem jaz ne morem. Absolutno, to, to je ta problem, da v bistvu s tem izoliraš ti sovražnika, ne, ampak hkrati pa moraš participirati v tej igri. To jaz vidim kot problem, ne? Aktivno. Ja, recimo, ko nas na toživnosti obravnavamo Umberta Eka prafašizem in v bistvu iščemo sodobne slikanice, tudi slovenske, ki so pravzaprav prafašistične, imajo elemente prafašizma. In v tem bi se morala tudi sekcija, ki sem prej omenila, pravzaprav pogovarja. To je ta deček, ki že brani vas svetje, ker to je fašistična slikanica. Ni niti prafašizem, ampak fašizem v celoti, pa v sodobnih slovenskih avtorjev, ki so tudi v sekciji za mladinsko književnost, pravzaprav gre za redefiniranje druge svetovne vojne, zmage nad nacizmom in v tem sodi tudi to, da je slovenska država, ministrstvo, vlada, zavod za šolstvo, da so dali dnevnika, ne, Frank je bil v vseh sistemih učnih načrtih od lanskega leta, dnevnika, ne, Frank, ki je svetovni dokument, ni več učnih načrtih za slovenščino v osnovni šoli. In to je nacionalna sramota v mednarodnem kontekstu. Vsi bi morali pravzaprav protestirati, ker tukaj so izdajalci naroda, otrokovih pravic in humanizma. Pika. Ne, s tem se dejansko fašizem se definira, kot bi rekel, skriti zmagovalec druge svetovne vojne. Ja, in to je največji problem, da so se te, ki so zmagali, odrekli svojih nazorov. Ne, ker vsaj ta elita, ne, ne rabi več. Ampak to se začne že iz Tečerjev, ne, ko je uničila Union Trade in je uničila dejansko to delovsko hrbtenico Anglije, to hrbtenico Anglije, ki je se uspela upreti Hitlerju, ne. Brez tega Anglije ne bi bilo, ne. In oni so jo uničili, spravo Angleži so sami sebe skopili, no, domač povedan. In to zdaj, in ta obraz gre zdaj po celi Evropi. In to imamo mi zdaj pri nas, ne. Sami sebe. Samo je, ker je to postalo tako očitno, šele zdaj, ker se je v bistvu paradigma spremenila, ker je dovolj, ker je bilo dovolj prikrito, da se lahko zdaj potem razbohoti v... Ja, to so konvertiti. Jaz recimo prav na svojem področju zbiram citate konvertitov, ki so bili prej gonilni v prejšnjem sistemu in so sedaj tudi v tem sistemu. In tudi se opravičujem, ampak tudi otroška ali mladinska književnost, sedaj mladinska knjiga, založba, briše jugoslovanske zvezde na ilustracijah Jelke Reichmann. To je pravzaprav nedopustno. Peterokrako. Ja, Peterokrako, ja. Ilustracija Jelke Reichmann, povsod se brišejo. In pravzaprav to sekcija za mladinsko književnost in društvo pisateljev in vsi skupaj bi se morali o teh stvarih pogovoriti in protestirati. Ja, ne, pogledaj, zgodovina je zgodovina. Poglejte samo, Jezus ne bi pomagal vsem mladinim, ampak ne more, kaj prbiti na križ, ne. A ne, vse ga ne spustijo z križa, da bi ljudem pomagal. To je ta. No, skratka, otroci so nastradali in ni fajn, ni fajn. Absolutno se strinja. Ampak pogledaj, mislim. Mi zdaj ljubljamo, ki ga odraža težka vkratka pravnika, ki je zelo nezaželen po neostalni državi, kot je Slovenija, ki je neostalna, se bolj proti demokratična. In zunaj časa, ki smo morali
odgovorno razmisliti vse in biti drzni. Tudi recimo Churchill, vprašanje, če bo Churchill boril proti fašizmu, jaz ga se bolj prepoznamo kot borca proti demokraciji. On je pravzaprav sesul glavni cilj aristokracije 20. stoletja in velekapitala je bil uničiti, preprečiti razvoj demokracije, ki bi bil naraven proces. Po prvi svetovni vojni so Nemčijo, so, ko je zmagal tako imenovani socializem, ki je bil začetek te socialdemokracije, kot jo poznamo kasneje, a ne, so jo obremenili s takimi dolgovi, da je bilo to nemogoče in do današnjega dne velja socializem prav zaradi te nemške izkušnje za nesposobnega ekonomskega. A ne. Potem pa druga svetovna vojna je bila pa knjiga recimo Tajno financiranje Hitlerja od leta 1932 z odlična študija ekonomskega pravzaprav modela, kako je bilo, pokaže, da so Hitlerja podpirali pravzaprav vse bolj ga je kapital in aristokracija, stara evropska aristokracija videla kot svojega rešitelja. Vedeli so, da je morilec, vedeli so, da laže, ampak treba bilo preprečiti ne socializem, ne komunizem, demokracijo, to treba preprečiti. In to, kar je zanimivo, da zadnje desetletje ta Evropska unija, ki se maza demokratično, pa vidimo, da je pravzaprav se bolj korporativni fašizem, ne, ni naredila ničesar v smislu uresničevanja demokracije. Mi bi za današnjo tehnologijo lahko s telefoni odločali že zdavni o marsičem, nočejo. In še to, po zlomu Hitlerja je, si je Churchill, ker se nedavno zvedel, intenzivno prizadeval, da bi združali nacistične sile in lastne sile in dokončno pokoril Stalina. Ne. Tudi to kaže, da v bistvu njegov cilj ni bil glavni cilj in njegov glavni sovražnik ni bil nacizem, pač pa vsakdo, ki se opira agendi kapitala. Na koncu si za to plačal z izgubo volitev, kar je bil zelo začuden, a ne? Da so laboristi, ki so pravzaprav sploh upanje dali, da Anglija sploh postala civilizirana država, ker do takrat so živeli angliški delavci v slemih, takih, kot jih poznamo z Indije. In v bistvu, torej bi bomo mogli zdaj tudi, če hočemo spremeniti, tudi pogledati kompletno zgodovino drugače in Churchilla predvsem nehati obravnavati kot nekega junaka, ker bi šlo za neko poračunljivo delovanje, uničevanje načrtno civilnega prebivalstva, tudi nemškega in tudi lastnega in pravzaprav tako neverjetno cinično pokvarjeno, da pravzaprav mi še danes ne moramo dojeti, da je možno, da so taki množični morilci, bi rekel, in hudodelci na oblasti, ki so preprečili delovanje vseh mednarodnih sodišč, jih podredili in tako. In to, da so danes otrokom pri smrtnosti, ki dosega nič sela, nič, ne vem koliko odstotka, a ne, pravzaprav, da postaja agenda terorja, strahu, številka ena, tako kot je bilo že v preteklosti, v 30-ih letih, 40-ih, to je tako prozorna igra. In to, da otroke silijo maske nositi, in to prvo razredne, ko so najmanj ranljiva skupina, to je dokaz njihovega zločinskega namer in tudi čas, da se resnično upremo in tukaj tudi Severna Koreja je večje upanje danes za človeštvo, kot kar je pa Brusel, New York ali pa, da ne govorimo o davčnih oazah, kjer pa ta, bom rekel, ta zver kapitala spi in je popolnoma anonimna za razliko od nas, ki nismo več niti malo anonimni, a ne? Ki naš privacy je vprašajen, oni imajo zagotovljeno absolutno anonimnost, nišče ne ve, koliko denarja imajo, vemo pa, da so si vzeli pravico do najvišjo pravico od vseh pravic, ki je pravica do razmnoževanja denarja, po mili volji, kar pomeni, da oni čez, v državah, ki priznavajo to pravico in ta denar za legitimen, oni vladajo neomejeno. Ne? In zdaj, zame vprašanje, ali bomo kot človeštvo preživeli ali pa ne bomo. Ali bomo nadmudri ali pa ne bomo. In to je velika vojna, ki ne more več biti z orožjem zmagana, ampak je to vojna, ki mora postati duhovno, v bistvu kozmični, kozmični skosov. To odličje znotraj bo sesulo pač to civilizacijo, ne, in ta način življenja. In bolj bomo videli, mogoče bojo samo oni, ki še na otokih živijo, ne, ne vem, ki je tam v Indiji eno otok, ne, ki ima, ne, eno pleme, ki ben ga namarajo, sad ga preženejo, ampak imajo samo loke pa puščice. Bo indijska vlada ne prepovedala vsakom, kaj prijeti, pa ne zato, ker, ampak zato, ker oni nimajo nikakršnih imunskega sistema proti vsemu temu, ne, in je to, v tem smislu so jih zaščitili, pa seveda otok nima nobenih rodnin pa tega, tako da, a ne, so z tega varne, ne, kako je že ti svic, Bosna bi bila še cela, če Bosna nafto bi imela.
pa se že potrudili, da bi vse sosul. No, skratka, kako se vzame. Mislim, da so otroci v tem primeru največja žrtva in nekoč so bili otroci, so bili bogatstvo. Ne? Oni so kradili so otroke, kadarkoli so tam prišli, ne, so pobili vse otroke, so pa vzeli. Ker so rabili živo silo. Živa sila je bila, zakaj so imeli na kmetih ogromno otrok? Ne? Zato, ker so bile za ston delovne roke to. Ne? Ne? Mislim, to ni bila, da skrešte ljubezni do ne vem česa. Ne? Vse to je bilo žensko, ki je vzel ne, na kmetijo, če je bila jalova, so jo odslovili po parih letih. Ne? Če še, ne, tukaj imamo. Ne, to sta bili zelo različni koncepciji dojemanja ja. Otrok, ne, torej dojemanja otrok v ne vem, neki ruralni družbi, ja. Recimo temu v preteklosti, ker so pač komoditi, ker so v bistvu dobrina, ne, delovna sila, kjer mora biti mali odrasli, ki pač nimajo svoje osebnosti, ki morajo biti pridni, poslušni, ubogljivi, torej primerni za odraslega. Ne. Ali pa danes, mislim, da ta, ne, to sta dve zelo različni, dve zelo različni koncepciji. Tako da bomo žvali, ker so otroci bili garant, da bojo preživeli, ne, mislim, da bojo stari, ne, imeli, ne, dejansko ni, tudi to ni bilo ljubezen do otrok, ne, zdaj imamo mi to, to je 19. stoletje, 20. stoletje, ne, če 19. stoletje odkrilo otroštvo, ne, je 20. stoletje odkrilo adolescenco, da bi 21. stoletje zdaj vse to spet črtalo, ne, se vidimo, črtajo iz agende, ne, te posebnosti vsake generacije, ne, spet so se postaja. Red, če je populacija, depopulacija v svetu in to je diskriminacija. Jaz poskušam vse te stvari razložiti s pravljicami, ki so arhetipske in to so v bistvu vremenski mestni godci, ki v te Grimovi pravljici se lastniki odločijo, da starejši ljudje, bolni ljudje in tako naprej niso več uporabni, torej utilitaristično in se odločijo, da jih bodo ubili. In te štiri živali noč preden jih lastnik ali kapital umori, se odločijo, da bodo pobegnili in res pobegnejo pred umorom. In pravzaprav potem vam se zdi ta pravljica trivialna, pa tako, ki je tudi recept, kako nadaljevati. Oni štiri se združijo kot trubadori ali mestni godci in ugotovijo, če poskušam reinterpretirati, da je umetnost ali kultura in upor pravzaprav revolucija in v tem, da se združimo solidarnost, pravzaprav edini recept, da se upremo kapitalu ali pa tem morilcem in to tudi naredijo. Problem po revoluciji se pa zgodi, tako kot vsi, ne, postane postrevolucionarni teror, ne, je skoraj nujen pol, ne, če revolucija obdrža. To je pa meserija. Ne. Ampak to je pa zato, ker preprosto ti ljudje, ki so poraženi, ne sprejmejo poraza. Ne, in ne sprejmejo pa svoje nove vloge, se vidimo zdaj. Ne, in potem, ti pavajte na koncu. Ja, ne, si, in potem pride do tega, da na koncu, kako boš tega cepca, ki je tamle, ki je prišel ta gale v Izolo, pa ga je on SDS napadil. A se z njim da pogovarjati? Čisto roko na srce. A lahko rečeš, ej, poba, ne, mi imamo tudi pravico, ne, in tako naprej. Vse tukaj je problem, da to je pa takih zaslepljencev imamo preveč. Ne. In potem seveda pride do tega, da je skoraj nujen teror. To je pa največja žalost, to pa potem celotno revolucionarno gibanje. Ampak zdaj pa ena bistvena stvar, ne. Andreja se poskušal, da jaz pokažem to zanje, ampak zdaj je najprej pismo, pa potem poznam. Še je snimam intervju. Dobre, iz revolucija imel eno misel. Torej sem povedal, jaz vidim kompletno zgodovino imperializma, ne, ki gre od Vatikana pa kraljev pa tako naprej, kot boj proti, ne revoluciji, ampak boj proti demokraciji. In vidim, recimo, pri vprašanju depopulacije, kjer si umenila, ker je agenda od Billa Gatesa naprej, kar vemo, ne, je v bistvu njihovo prizadevanje je pravzaprav to, da bi
prepričali spontani proces, ki je edini, bom rekel, način za kulturno depopulacijo in to je v bistvu samo nič drugega kot spoštovanje lastne narave, umike, torej kulture. Če bi, torej, recimo jaz delujem na področju knjige in se zelo zavedam, mislim, že pissed off person, ker se tega ne vidi in ker kulturniki kar ždijo in spijo v svojih predalčkih in ne vidijo, kaj se dogaja. Dogaja se knjigocid, kulturocid po vsem svetu. 5000 jezikov množično izginjajo, vojna proti kulturi je, vojna je proti naši lastni naravi. In zdaj v bistvu, če bi ti samo to omogočilo pogoje za razvoj omike, torej izobraževanja znanja, bo ljudje sami od sebe se uredili. In isto velja recimo, če znamo vprašanje naftne industrije, ne? Govori se, da je treba New Green Deal in tudi levica pada ful na to foro, ne? Treba je, širša javnost se ne zaveda in jaz tudi jaz tega nisem vedel, pa skušam to področje slediti, da je pravzaprav naftna industrija prvi prejemnik donacij oziroma državnih pomoči davčnih sredstev na svetu. Gre za stotine milijard. Samo to je treba ukiniti in se bojo stvari same od sebe že lahko pošlihtale. Kako se tega bojijo, kako se tega bojijo, kako se bojijo resničnosti, kako se borijo, to je fantastično. In zdaj, kot je rekel Kosovel, sem spet njega spomnil, on je en stavek zapisal, ki se ga jaz skozi ponavljam. Razvoju nasprotne oblike bodo propadle. Imperializem bo propadel, vprašanje časa in vprašanje bomo mi z njim ali ne. Jaz upam, da bomo preživeli s tem najlepšim v nas in otroci so najlepše in iz njih se učimo, otroci so pravzaprav to. Oni so pa z tega naredili, ne vem kaj, korona objekt. Ja. Pentli kriminalci, super kriminalci. In torej, revolucija je, resnična revolucija je evolucija. Krvave revolucije pa oni izvajajo. Pariška komuna je bila, ko so jih pobesili na tisoče in pobili, to je bila revolucija. To ni bila, hočem reči, to, za kar si mi prizadevamo, je evolucija najlepšega človeku in v tisočih raznolikostih kultur, ker zaradi tega je lepo živeti. Oni pa unificirajo vse v formule, v bite se daje, vse hoče standardizirati, ker tako lahko vladajo po en bog, eno pravilo, ein Volk, ein Führer, to se danes uresničuje na bolj grozljiv način, kot smo se to lahko predstavili. Zdaj ga je čas, da prenehajo ljudje verjeti v ortodoksijo znanosti, še posebej te, ki je dekla kapitala. In levica naj se zbudi iz tega, da, to, da, tej, da tej tako imenovani znanosti daje tako visoko težo, ker gre za religijo. To ni več, tukaj gre za verski fanatizem, ki je prisoten v vseh oblikah, dovoljenih oblikah, tako imenovana far left in far right, sta dovoljeni in instrumentalizirani obliki v bistvu delovanja imperializma. In, Rekom, jaz sem govoril o revolucionarnem terorju, ampak teror, ki pa je kukar legaliziran, ne, pa ima več žrtev kot revolucionarni teror, ne, ki bi ga bil kdajkoli, ta teror je, to je to, kar si ravno kar govoril, ta teror pobija več ljudi kot kdorkoli. Predvsem jih dela iz njih, bi rekel, lutke, ne? Kot lutke, te... pa tudi bolnike. Ja, predvsem, bolniki so pa še... Po depresiji, po rakavih bolenjih, v samem vrhu. Ja, se nas kvali, to živimo, so čepati. Zato, se bolj okolje, vlade potem pripomorejo, ni v bistvu varoval. Okoljska vprašanja so postala ključna in ključna vprašanja našega časa. Jaz se ne strinjam s teboj, jaz sem absolutno za znanost in za umetnost. Vendar, znanstveniki delajo odlično, žal pa ne pojmu, niso subjekti in svoje rezultate pravzaprav prirejajo za recimo politične stranke in to je velikanska škoda. Tudi umetniki so tiho. Jaz ne morem verjeti kot univerzitetna profesorica, da recimo intelektualci in umetniki, kaj se jim desnici zaupajo in tako naprej, da jo zagovarjajo. To je pravzaprav protislovno z bistvom umetnosti in z bistvom znanosti. Oboje je demokratično in mora delati v dobrobit ljudi. Ja. Znanstveniki morajo biti subjekti in humanisti. Absolutno, jaz sem mislil znanost, jaz sem mislil samo tisto znanost, o kateri je govoril recimo Heidegger, znanost v navednicah, ko znanost preneha biti neodvisna in suverena, ni več znanost. Ko znanost dela za določene interese, ni več znanost. Točno ampak je orodje, orodje oblasti. In danes je, na žalost, velik del znanosti postal orodje oblasti. Tisti del, ki pa ne služi več
oblasti je pa celo odkrito cenzuriran in preganjan. Tudi če gre za Nobelove nagrajence, če so njihove ugotovitve v nasprotju z agendo imperializma, ki mora zavladati samo, potem so obrisani, prepovedani. Zato je v tem smislu se mislim, da treba biti kritičen do tega, kaj znanost pohne. Ta mikrobiolog, ki je dobil Nobelovo nagrado, ki je predlagal v Angliji. Aha, Sir Paul Nurse. Sir Paul Nurse, ne. Ta je pa moj. Predlagal v Angliji, ne, on vodi Mehan inštitut in je rekel, lejte, če bi država dala tem Mehan inštitutom, ne, denar oziroma proste roke, bi tudi za ta COVID, ne, dosti več lahko naredil in tudi hitreje, ker so pač specializirani za odločenje stvari in tako dalje, če bi se to naredilo, ampak ni v tem interes. Interes je, da velike farmacevtske firme, ne, kontrolirajo to, ne, na nek način se tem seveda ne, tudi nas kontrolirajo. Ne. Vse je bilo samo še vprašanje časa, kdaj bojo potegnili to karto epidemije ven. Ne. Ja, če to že je prašičja, pa če bi ja. Bilo dokaz, da je šlo za velik natek davkoplačevalcev po vsem svetu. In najbolj žalostno je to, da v bistvu kot tudi sam filozof in drugače seveda ceni znanost, bi se morali mi zavedati, da živimo, da v bistvu vse, kar danes vemo racionalnega, je še zmeri en majhen delček tega, kaj življenje je. Nekaj ogromnega. In pravzaprav, ko ti tako, bom rekel, izoliraš to svoje znanje in ga postaviš nad vse, kar obstaja, je ta domišljavost, da lahko ti vladaš svetu in življenju, kar oni hočejo. Torej, da je vse podredljivo, v tem je zločina. Ne? To je COVID naredil, ne? Ker se ne obnaša tako, kot znanost predvideva. Ne? V bistvu tem je bil največje, kako bi rekel, presenečenje COVID-a, ker do zdajšnje vedenje so mi, a mi zdaj to vemo, mi to obladamo, to jih je presenetil, ne? Ker se ne obnaša v skladu z Dobar, pa u čem je ta štos, ja sam dobar.